Toni Gaskins, ki je nekoč dejal, če ne morete spremeniti od določene stvari nečesar, potem jo spustite. Ne se ukvarjati s stvarmi, na katere nimate vpliva. Usmerite pozornost v to, kaj lahko vi naredite in spremenite. In ne jamrajte, ne obsojajte, ne zgubljajte energije vsem, na kar nimate vpliva. Edini vpliv, ki ga imate, je na to, kar lahko vi naredite, kaj lahko vi spremenite, kakšen odziv lahko je tisti, ki je pod vašim vplivom. Odziv drugih ljudi, vedenje drugih ljudi, to, kar počne politika, to, kar počne svet, to, kar se dogaja, ni pod direktnim vašim vplivom. Usmerite pozornost in energijo na to, kar lahko spremenite in vplivate. Vse ostalo spustite. Dovolite, da to drugi počnejo. Dovolite, da vam to ne jemlje energije. Bodite fokusirani, odločni, da vplivate na sebe in na življenje, tako kot si sami želite. Delite, komentirajte, všečkajte ta posnetek, to inspirativno misel. Pomagajte mi, da pomagam še komu. In komi čakam, da se vidimo na naslednjem posnetku, na naslednji inspirativni misli.